Luka Elsner, prijateljska tekma z Udinezem, na koncu minimalni poraz. Kako ste zadovoljni s to preizkušnjo? Preizkušnja je vsekakor potekala dobro, vsi so dobili priložnost, da se prikaže v neki dobri luči proti tako močnemu nasprotniku, da dobimo občutek, kako to zgleda na najvišjem nivoju. Hkrati se pa ne morem nekako otresti nekega občutka, da pa vendarle je bilo prostora za nekaj drugega kot poraz in ta občutek se me drži, bomo videli po pregledu tekme, po narejeni analizi, ali dejansko to drži ali ne. Je pa nek drugačen način, nek drugačen pristop, veliko bolj organizirana ekipa je bila danes na igrišču proti nam, kot smo jih vajeni nekako v prvenstvu in sigurno ta drugačen pristop bo za naš napredek dokaj pozitiven. V prvem polčasu lahko rečemo z ekipo, ki večinoma igra v prvenstvu, drugi polčas igralci, ki čakajo na svojo priložnost. Kaj pomeni to pred tekmo s Krko? Bo prišlo do kakšnih zamenjav? Imamo še cel teden, da vidimo, kako reagirajo posamezniki. Boj je odprt na vsaki poziciji. Jaz dajem priložnost tistim, ki si to zaslužijo. Vkolikor to dobro funkcionira na določeni poziciji, potem ni razloga, da bi to spreminjali in hkrati moramo graditi neke avtomatizme. Je pa nek način vodenja, kjer vsak, ki si bo priložnost zaslužil in izboril, jo bo tudi dobil. Koliko bo pa v tej priložnosti pokazal, je pa samo na posamezniku odvisno. Kot ste videli, danes imamo zelo, zelo širok kader. Je hkrati za eno pozicijo tri igralce, ki so sposobni to odigrati in je pač ta konkurenca nek odprt boj. In jaz prepuščam njim, da me prepričajo, koga dati igrati. Najlepša hvala. Srečno. Hvala.